Dragi poslušalci in gledalke, dobrodošli v podcastu za Gred za tek. Tole je že 17. epizoda vašega omiljenega podcasta. Jaz sem vaš gostitelj Marko Roblek. Zima nam letos ne prizanaša, nekaj traja, še kak mesec, mogoče dva. Dejmo si duška, če namreč niste še tekli v temperaturah globoko pod ničlo, vam to priporočam. Izkoristite priložnost, oblečite se seveda neverjetno katarzični občutki. Vas bodo prevevali, ko boste zaključili s svojim tekom, ko boste spet na toplem, tako boste cenili tisto toploto, ki imate zdaj okrog sebe doma, bistveno bolj kot dosedaj. Za me je namreč tek pri minus 10 stopinjah en tak lep približek metode Vima Hofa, pa tudi, če tega ne počnem ravno brez majce. Ste morda uspeli še kaj drugega počenjati športa, če na kakšne druge načine, priložnosti dovolj. Jaz sem namreč po dolgih letih na pobudo hčerke sicer izpod strehe zvlekel tekaške smuči in se šel malo prekopicovati na bližnji travnik ob hiši. Če imate vi tudi to možnost, priporočam. Rekreacija, enostavna rekreacija je to sorazmerno poceni. Če boste seveda še dobili kakšen kos, menda je vse razgrabljeno. Veliko možnih terenov, ogromno prog je letos narejenih, dovolj je pa že recimo en travnik, ki je malo zasnežen in evo, imate priložnost, da se lahko pohvalite, da znate odteči en kilometer, tudi pod 4.0. Jaz sem že poleg tega še malo hrip, jasno, še ena radost v teh zasneženih dneh, če ne za kaj drugega se splača zaradi spustov. Tako hitro nikoli poleti nagreno vzdolj, te ni več kamnov, ni kornin, ni luken, samo zelo fajn blažena in direktna špura, noro, rečem vam. Če imate kakšen kucel v bližini, recimo višine 1500 metrov, ki je ta zga akcija, sicer gor zna biti še kar nekaj časa dovolj snega. Izkoriste. No, na poti navzdol z tega hriba skališča sem razmišljal o temle podcastu, o gostih, o temah, predvsem pa o vas, dragi poslušalci, dragi gledalke. V bistvu sem zelo hvaležen za to, da ste se naročili, da delite, da všečkate, da celo donirate, ampak največ, kar od vas dobivam vsak teden, vsak dan pravzaprav, je vaš čas. Vsak teden tale podcast nam zdaj že posluša kakih 500 vas na vseh kanalih in to se mi zdi res, res izjemno. Če tole poslušate med tekom pa ali ko telovate, morda ko kuhate ali pa zgolj, ko raztegujete noge na kavču, ob vseh možnih načinih preživljanja prostega časa ste izbrali tale podcast, kar je zame izjemno priznanje. Tako da z ponižno odgovornostjo bom k temu svojemu hobiju pristopal ves čas in vsakič znova tako, da vas informiram, da vas razvedrim, da vas motiviram. Pa tudi, če mi se mi včasih ne da, če me kakšna epizoda res namuči in izčrpa in ker se tudi zavedam, da je v tem instant svetu vse tako hitro minljivo, vse to mi kljub temu daje zanos in zagretost, da se s temle podcastom ukvarjam še naprej, kot doslej, maksimalno zavzeto. Torej, hvala vam za vaš dragoceni čas, spoštovani in spoštovane, dragi prijatelji in prijateljice, hvala vam tudi za vse premnoge odzive, pohvale, predloge, tudi kritike, za delitve jasno in donacije. Ta teden posebna hvala Urošu in Andreju. No, začnimo najprej, vam predstavim zanimivost tega tedna. Naletel sem namreč na zanimiv članek o tekaču iz Ohaja, ki mu je lastnik lokalne pizzerije ponudil dosmrtno brezplačno pico. Zgolj enim pogojem, da naniza v svoji karieri več zmag na maratonih kot katerikoli drug Američan. Ha! In kakšna je ta številka, se sprašujete? Ja, verjel ali ne, podvig terja kar 200 zmag. Pazite, 200 zmag, to je mind-blowing, res. In če ne bi dotični Justin Gillette, ki je by the way celo par let mlajši od mene, v svoji tekaški karieri doslej zabeležil že kar neverjetnih 114 maratonskih zmag, bi bil to res nedosegljiv dosežek. Vse to je dosegel zgolj 20 letih. Jaz poznam komaj peščico posameznikov, ki so toliko maratonov pretekli,
kaj še, da bi katerega od teh zmagali, no morda kakšnega so. Tako da tale Justin je s svojimi 114 zmagami v 20 letih res neverjeten, res fenomen. Ni počasen, da ne bo pomote, z 2.25 bi mirne duše lahko zmagal tudi na marsikaterem slovenskem maratonu, ampak vsak drugi mesec vknjižati eno zmago in to počenja že vsta čas, pa se zagret za to, da boš to počel še recimo še enih 15 let, če želi doseči pač ta mejnik 200 zmag, ta pica mora biti res dobra. Ob izzivu na Rob je zapisal namreč, da je pica ena njegovih najljubših jedi, daleč najboljši okus pa je okus za ston pice. Tako da Justin so srečo, mogoče se ob tem najde tukaj na slovenska pizzerija s kako podobno nagrado, samo najprej moram raziskati, pa lahko mi tudi pomagate, kdo ima največ maratonskih zmag v Sloveniji, da ustrezno postavimo letvico, jasno. Glavna tema tega tedna je 100 km in to kakšnih 100 km. Morda se spomnite z lanskega maja projekta Hoka Carbon X, kjer so tekači na čelu z Jimom Wolmsleyjem napadali svetovni rekord na 100 km na krožni progi v Sacramento v Ameriki. V tem poskusu je Wolmsley sicer uspel podreti svetovni rekord na 50 mil, to je držal prej Bruce Fordyce, to je 80 km, teko je namreč 4:50, potem se je pa pravično ustavil in rekorda na 100 km ni resno ogrozil. Tudi Japonec, ki je na koncu na tistem izzivu zmagal, je bil s 6:19, 10 minut za svetovno znamko. Tako da, logično, potem projekt dobi nadaljevanje. V projektu, ki se zdaj imenuje Hoka Carbon X2, to je po novem modelu hokinih tekmovalnih copat, bodo to soboto na dveh koncih na svetu napadali 100 km svetovni rekord. Ker Japonci, ki so močna velesila v tej disciplini, ne morejo potvrditi v Amerike, bodo svoj izziv naredili par sep. V Arizoni bo pa glavni dogodek tega dne, kjer bo poleg Wolmsleyja na progi še 20 vrhunskih dolgoprogašov, ultrašov. Da bo pa dogodek popoln, bo pa tudi Camille Heron, ena boljših, najboljših ameriških ultrašic, napadala ženski svetovni rekord na isti razdalji. Ta je zdaj 6:33 Japonke, to moje Abe. Torej, imamo dva svetovna rekorda, ki držita japonska tekača in sedaj ti dve znamki napadata dva Američana. Je lahko Hoka Carbon X2 in SAP 6, v tem primeru Jim Wolmsley napada 6 ur na 100 km, lahko je ekvivalent dogodku 1:59 Kipčogeja izpred dveh let, so lahko Hoka Carbon X2 za ultraše tisto, kar so bile Nike, Vaporfly, Next, takrat za maratonce. O tem sem poprašal tudi glavnega za hoko v Sloveniji, predstavnika podjetja Logos Trend iz Trzina, Roka Erjavca. Rok, živjo, daj mi povej, spremljaš projekt Hoka Carbon X2, ki bo to soboto, najbrž da? Najbrž da, seveda, živjo, seveda da. Za ta projekt vem že dalj časa, so ga obljubljali, se pravi zdaj sezona prehaja Spring 21, obljubljali so ga že lani za promocijo novega čevla Carbon X2. Takrat, če nismo imeli nekih strašnih detajlov, kdaj pa kje se bo to dogajalo, rekli so samo januar nekje v Ameriki, odvisno od situacije, kaj se bo dogajalo. Ne? Tako da zdaj že vemo, se pravi 23. januarja v Arizoni, pa da vidimo, kaj se bo zgodilo. V bistvu je planiran še en event istočasno na Japonskem. Zdaj smo lih zvedeli, da nažalost tega eventa ne bo. Ker Japonska zdaj le malo zaostrila mere zaradi COVID-a. Tako da zdaj vse upe polagamo v ta event v Arizoni. No in to je res novica tega trenutka, ker jaz sem prej pred govoru oziroma v epizodi najavil ta japonski event, no očitno zdaj ga ne bo. Bo arizonski v soboto popovdne po našem času bomo to spremljali. Zdaj, jaz se spomnim še onega prvega eventa lanskega maja, Hoka Carbon X. Jaz sem mislil, da kad sem... Predlani.
na projektu Hoka Carbon X, tam izgleda vse skupaj kot en, saj mene na prvi pogled gledal, to je pa neka ekshibicija, no, ampak ni bila ekshibicija, šlo je za event, ker je padel svetovni rekord na 50 mil dotičnega Jima Wormsleya. No, tako da tudi to soboto ne bo šlo za nobeno ekshibicijo, ampak za resno dirko, tokrat še letvica malo više neverjetnih 6 ur napada človek na 100 kilometrih. Kaj misliš, da mu bo uspelo? 6.9, ne? 6.9 je svetovni rekord, on je nekje rekel, da bi pa poskusil sub 6 naresta, ne? Tistih 9 minut. Ja, to je Jim, ne? Ja, tako, tako, tisti, ja. Tisti, ki spremljajo Jima, vejo, da on, on ne gre na tekmo, da bi zmagal, ne? On gre na tekmo, da bi podrl rekord steze. In včasih to ne gre skos, so kakršnikoli dejavniki, ki na to vplivajo, ko mu poratamo, pa fejst rata, ne? In jaz mislim, da če kdo, mislim, da bo on to naredil, no? Ker je s takim fokusom, ki ga ima on, mislim, jaz bom držal pesti, bom navil, ko sem gledal tist prvi event, ki je bil 2019, ne? ne vem, kdaj sem gledal na zadnje 6 ur teka po televiziji, ja, veš, po moj nikoli, ne? Ampak zdaj ga bom spet. Dobar, takrat je res rasturil tist rekord na 50 mil. Nažalost ga je potem zmanjkalo, da bi še potegnil naprej tistih 20 km, ampak meni je bilo fenomenalno. Takrat jih je moče tudi malo vreme, pol okoli podneva, že začeli malo tisto vroče slonce kalifornijsko prepekati, ampak bomo videli. No. Zdaj mislim, da je januar verjetno bolj primeren, kot maj za take zadeve, pa še par drugih dobrih tekačev bo. Mislim, mi je hudo, da ne bo Japonco zraven, ker Japonci vemo, da so odlični dolgoprogaši, ampak bo pa več na Američanih, no, bomo videli. Vse veselim. No, vse, Camille Heron tudi ženski rekord napada, mogoče malo manj izpostavljena, pa vseeno, ne, gre za najhitrejšo ultrašico v Ameriki zadnjih let. Ne. Ona se je tudi postavila letvico na 6.33, na ženski rekord, tudi tam je kar zalogaj močan, ampak pustimo se presenetiti, mogoče padeta pa kar oba rekorda. Ja, bomo videli, se nekaj me še kaj cilje, da so še kakšni štafetni rekordi v igri. Na zadnji eventu je bilo tako. Sigurno individualni rekordi največ te, ampak tudi so, če bo še kaj drugega zraven padel, bo the best. Ker je kar dobra ekipa zbrana. Tudi še niso samo Američani, tudi še Francozi ne tle od Rutengi. Tako da bomo videli, kakšen bo dan. No? Glede na to, da so hoke vroča roba na ultrasceni že kar nekaj let, da zdaj ultraši vedno več posegajo po njih in da je Carbon X2 zdaj tista stvar, ki napada rekord na 100 km. Daj mi reči, kakšna je prebojna tehnologija tega copata, da je recimo, recimo res boljši od prejšnjih generacij, je v njem kaj tehnologije, ki bi dejansko lahko pomagala k tem recimo vrhunskim dosežkom? Jaz mislim, da neke ful velike razlike ni, copat je izboljšan. Zdaj, ta novi update čevljev, ne samo tega, ne samo Carbon X dvojke, uporabljajo nove pene. To so pene, ki so se že lani pojavile na Clifton Edge-u. To ima nekih 15% manj teže od prejšnjih variant pen. To so neke različne njihove zaščitene mešance EVA pene. A ne? Mačken drugače so tudi namestili noter karbonsko ploščo. Razlika je tudi v vaporju mogoče, no? Pa predvsem se pozna ta opetnik, ki je drugačno rejen. Gre v bistvu stran od ahilove tetive, dosti razbremeni zadevo in je tako dosti manj možnosti za kakšne iritacije pete pa ahilove tetive. Naredili so tudi tist swallow tail, tak razcepljeno podaljšeno peto, ki ne bi tudi pomagala pri malo lepšemu prehodu pa pristanku. Če je tudi malenko slažji, mislim nekih 7 gramov za sample size. Tudi rocker, se pravi ta gugalnik, ne bi bil toliko agresiven kot parenki. V bistvu, po moje, tak fine tuning so naredili. No? Se pravi, oni vedno, ko delajo neke update, uporabljajo ta najnovejše tehnološke materijale, ne? In seveda spoznanja, kar se tiče geometrije. Tako da jaz mislim, da sigurno je to korak naprej. Imajo pa že v pripravi že nove stvari, ki v bistvu te glavo odpihnejo, ker sem
sam namignil, kaj bojo delali. Ne, tako da. Na koncu samo še povej, ne glede na to, ali bo rekord zdaj le padel ali ne, mislim, da bo kar precejšen del sveta, da je to spremljal. Hokej bodo vroča roba, kar bo nek zdaj prav gotov. Kdaj se jih bo dalo dobiti v Sloveniji, ker verjamem, da boš imel tudi zaradi tega dogodka potem na valu letošnji sezoni. A veš, da se jih že da dobiti? Se jih že da dobiti. Se jih da dobiti. Se jih že da dobiti. Prišli so par dni nazaj. Par dni nazaj, aha, vroča roba, uf, ja, se pravi. A jih ima že kakšen slovenski tekač, zdele, prseb? Mislim, kakšen jih že ima. Nimam še nobenega feedbacka, no. To bo zdele, v kratkem bomo začeli malo sporočati, kaj se kaj dogaja, ljudje bo začeli komunicirati, kakšne revije delati, v tujini tega že precej, Slovenci bo pa zdele, ker zbravim, lih frišno je pršel. Me prav zanima mnenje kakšnih boljših tekačev. S Carbon X je pa drugače tako, veš, Carbon X je, če primerjamo z ostalimi brendi, ne, v bistvu je namenjen vsakmu tekačev, ne, se pravi, lahko imam tudi jaz, ki nisem nek strašen tekač, ne, je tak tip sopata, ki ga ima lahko in Jim Wormsley in tamle Janez iz Zbrileve, veš. Zelo je stabilen, zelo je doben, zelo je mehek. V bistvu je delan za vse, ne. To je hokejna fora, oni hoče tek olajšati vsakmo. Sliherniku. Lej, tako, v soboto bo torej oba dva šest tur gledala teka, ne, in tek Jima Wormsleyja v hokah Harmon X2. Rok, hvala ti za tale tvoj prispevk. Hvala tebi. Na vsak način se v kratkem vidva, če drugega ne pridem probat ta famozni vesoljski model. Nujno, Rok, nujno. Rok, hvala, lepo se imaj. Enako, čau. Da bi Wormsleyju uspelo, mora paste zdaj to teč 100 km v povprečnem tempu 3,36 na kilometr. To je za lažjo predstavo, kot da bi pretekel dva maratona, enega za drugim v 2 urah pa pol, potem pa za finale še zadnjo uro tekel 16 km. Do cilja. Noro. Za ženski rekord bo Heronova prav tako mogla teč zelo hitro, manj kot 4 minute za kilometr. Vseh 6 ur in pol. Noro, noro vam rečem. Gora za primerjavo, slovenski moški rekord na tej razdalji znaša 6:47 Mirka Vindiša iz leta 2002, ženski 8:11 Neže Mravle iz leta 2014. Projektu sem potem povprašal tudi najboljšo slovensko ultratekačico, ki je zdaj tudi na hokah, Natašo Robnik, ki z 8:43 drži tudi ženski rekord na 100 km pri ženskah nad 40 let. Nataša, živjo, daj mi reč, kaj misliš, a bo Wormsleyju pa Heronovi uspel v soboto ali ne? Ma ne vem, lej, jaz bom rekla, bolj spremljam Heronovo kot pa Jima, je pa tako, ne, tudi sama pravi, da trenutno ni v taki formi, da bi podirala zdaj neke hude rekorde, ne. Tako da bo, v isti sapi je pa tudi povedal, da njeni najboljši rezultati so narejeni glih takrat, ko ni imela najboljše forme, ne. Takrat je tudi kamerade zmagala, bomo videli, no. Se mi zdi, da prej Jimu kot pa Heronovi, no? Ker ona je v bistvu šele z novim letom ambasadorka hoke postala, prej tekla na Nike in je v bistvu padla zdajle kar na hiter noter v ta projekt. No, se zanimivo, ne? To bo ona ne boš povedala, če je bila prej na Nike, jaz sem en sporednice hotel leči s projektom SAP 2 oziroma 1,59 na Nike, pa zdaj SAP 6 na hokicah, da so hokice pač zdaj ekvivalent ultrašov. A so dejansko res vsi najboljši ultraši na hokah zadnja leta? Kako? Kaj praviš ti? Definitivno. Bom rekla, jaz na teh tekmah, ko sem večina pogledam opremo, predvsem pod noge in lahko rečem, da večina, vsa svetovna ultraška smetana je na hokah. No. Če gledam, ne vem, od Nadži Katalin do Radžikovskega, do Brežnovske, v bistvu vsi tečejo s hoko. Zdaj tudi Heronova, ki je dejansko trenutno daleč najboljša ultrašica med ženskami, tudi ona je šla na hoko, tako da, ja, sigurno so. Večina tekačev je na hoki. Tebe sem namenoma poklical zato, ker si ti, tudi ti od nedavnega na hoki, je tako,
Tako je. Moram reči, da sem imela, da sem lani novembra v bistvu začela testirati hoko, ker sem imela pač neke težave s prejšnjimi copati in moram reči, da sem kar zadovoljna. Trenutno v mesecu, dobre mesecu pa pol oziroma mesec pa pol tisoč kilometrov prelaufanih v Cliftonu sicer odličnih. Zelo zadovoljna. Zdaj mi pa sam poveja, ne, ker se pravim, ultraši očitno prisegate na hohe, kaj pa je njihova največja prednost ali pa glavne prednosti, ne, pred ostalimi. Meni so se zmer zdele, ko jih še nisem poznal, da je to čist pretežko ali pa zelo prenaroden za dolge teke, ampak slišim na terenu, da je ravno obratno. Kaj pa zate so glavni, glavni argumenti uprit copatom, ki jih pa rabaš ure in ure, dneve in dneve na konc koncev? Jaz bom rekla takole, jaz sem jih, hogo sem prvič poskusila, mislim, da 4 ali 5 let nazaj, pa moram reči, da ne vem, sploh ne vem s katerim modelom, res nisem bila zadovoljna. Ampak nekako sem se lani odločila, bom poskusila zopet in ko sem jih dala na nogo, so se mi tile Clifton prav ulili na nogo. Če se mi je takrat zdel, da so preveč blaženi, sem zdaj občutila kljub temu, da so res zelo blaženi. Ne? Sploh, če primerjam s salmingom, na katerem sem prej tekla, ampak so kljub temu, da imajo ogromno blaženja, so odzivni in še vedno nimaš tega občutka. Še vedno, ne vem, se mi zdi, da kar lebdiš nekako na njih. No? No, to bomo zdaj videli v soboto in dejva za konc, dej še napoved, no, to mi zmer zanimiv, takole malo naprej napovedvati, koliko misliš, da v letu Jim, koliko bo letela Kamil, da pol na konc primerjava, pa še jaz bom rekel, evo, pol pa na konc primerjala, kdo je bolj zadel. Ne vem, jaz sem gledala Mečken Jimove napovedi, on ima res on bi najrajš kar svetovni rekord podaril, ne? Vem pa, da je njegov osebni rekord 6.55, ne? Ja. To je kar do svetovnega rekorda manjka ogromno, ne? Jaz bom rekla, da 6.5 nekje za njega, no? Heronova ima pa osebni rekord, mislim, da 7.08, 7.10, nekaj tazga. Pa po moje, da bo še ene 7.20. Bravo, zelo lepa napoved. Jaz sem sicer optimist, ampak ti si poznavalka. Jaz bom rekel 6.15 pa 6.55, a ne, pa da vidimo, a ne, ali je moj optimizem, ali je tvoja ekspertiza tista, evo, polo pa v soboto zvečer ali po nedeljo zjutraj primerjala zapiske, pa da vidimo, kdo je komu dolžen, pač ti six pack polo. Jaz se ljubesti za tvojo napoved, jo imam prvošim, ampak ne vem, je pa res, da je šla Heronova v Kalifornijo, tudi je šla so razmere take, kjer so idealne tudi zelo za tek. Vidim, da trenira punca na polno, bomo videli, no? Je pa zagrižena. Super, evo, Nataša, hvala ti za tvoj prispevek, bomo spremljali zdaj v soboto iz prve roke vse. Hvala. Hvala tebi, čau. Čau. Sobota 23. ob 7. po lokalnem času, to je, mislim, da ob 3. popovdne pri nas, tole bomo definitivno spremljali v živo. Hvala Nataša in hvala Rok. A pa vas ob prihajajočem poslabšanju vremena in moče depresivnih dneh ne pograbi malodušje, vam predlagam knjigo tedna. To je ta teden izjemna knjiga Louisa Dartnella Izvori. Doktor Dartnell je astrobiolog, ki na univerzi v Westminsteru predava in je tudi glavni za komunikacijo znanosti na tej univerzi. V sveži poljudno znanstveni knjigi Izvori, ki je pred kratkim v prevodu Anje Radaljac ugledala luč sveta pri založbi Umko, raziskuje vpliv planeta na razvoj človeške vrste. Vse skupaj je popisano zelo, zelo zanimivo, zelo prepričljivo, zelo poljudno. Ne, spoštovani in drage, nismo zgolj posledica kemije, biologije in fizike. Brez geoloških premikov, brez astronomskih odbojev in klimatoloških pljuskov, tega le ne bi brali, tega le ne bi poslušali, ker sploh ne bi obstajali. Izvori so nedvomno poljudno znanstvena knjiga preteklega leta, zgodovina, ki jo sigurno še ne poznate, ugotovili boste namreč ob njej, da je ravno tisti del geologije,
kar vam manjka pri razumevanju tega, odkje prihajamo in kam gremo. Tako da prihodnost bo nedvomno zanimivejša, kot ste si doslej predstavljali. Priporočam. Razvedrilo? Ha! Film tedna! Spomnite se, še zadnjič sem vam predlagal komedijo, danes nadaljujemo v podobni maniri. Če je bila zadnjič v glavni vlogi rahlo okrogla Brittany, je danes v podobni vlogi Dennis. Po 5 letih namreč, odkar je zbežal od bodoče noseče žene, jo spet sreča in se odloči, da si jo bo pridobil nazaj. Ampak moral bo biti precej bolj prepričljiv maratonec, kot pa njen atletski in sploh in oh izjemni tekač in elegantni Američan. Angleška komedija s Simonom Pegom in obilo situacijske komedije, parodije na sodobno družbo in seveda super katarzo z zaključkom Zmago dobrega na zlim, jasno. Film tedna je Run, Fat Boy, Run. Relationships are like marathons. They require dedication. Discipline. That's disgusting. Jay, that's disgusting. And determination. You have been trying to get through to Libby for 5 years now. What is her problem? Of which Dennis has none. You left her at the altar when she was pregnant. You prat. That was ages ago. Women remember that stuff. But when it comes to love... Think of the regret I feel every day because I didn't have the guts to marry the woman I love. Dennis, this is wit. Seriously, what do you see in him? He's a good man. He runs marathons for charity, for Pete's sake. It's not how you start. Libby, I can change. I will run the marathon. What? It's about how you finish. The one that Wit's doing, I'll run that and I'll finish it. Come on, you've never finished anything in your entire life. I'm running. You ready? Ready. Run, fat boy, run! Simon Pegg, Tandy Newton, and Hank Azaria. How much further? It's a little tiny 9 miles. Run, fat boy, run. Uživajte v filmu, lepo se imejte. Če bi radi tekli, če imate kakšen dober predlog za kakšno virtualno dirko, mi sporočite. Jaz nisem najdel nič pametnega za prihodne dni. V naših koncih sicer poteka Kranjska zimska tekaška liga, tudi sam sem se poskusil v enem izzivu. Vem, da je pred leti oziroma še lansko leto obstajalo cel kup teh lig po Sloveniji. Če veste za kakšno, ki ta trenutek obstaja v neki virtualni in kakšenkoli različici že, dajte mi javiti, prosim, rad bi pa pravo oddajo na temo teh zimskih lig, da vam še ostalim, če je ostali Sloveniji, predstavim možnosti, kako ostajati motiviran v teh zimskih dneh tudi za tek. Pa še to, v naslednjo epizodo pride za gostjo zanimiva tekačica, vizualna umetnica Dekle, ki je tudi s tekom v 2 letih prepolovila svojo težo in ki šport na novo odkriva cel kup novih svetov. Z Valerij Wolfgang bo spregovorila o težavah in uspehih, o virtualnih maratonih in tudi teku skozi umetnost. Če imate kakšno vprašanje za mojo super gostjo, zapišite, javite, z veseljem jo podrezam. Zakrat pa ostanite zdravi, ostanite zagreti za tek, se vidimo srečno!